Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci slovenjebistriške lokalne televizije v času, ko smo tudi uradno stopili v pomladno obdobje. Topli sončni žarki so v nas prebudili delovno zagnanost, kar je čutiti tudi v prispevkih, ki smo jih za informativno oddajo tega tedna pripravili sodelavci Studia Bistrica. 28. in 29. marca bomo v občini Slovenska Bistrica temeljito očistili svoja bivalna in delovna okolja. Bistriška osnovna šola pohorskega odreda v okviru projekta Evropski prijatelji povabila v goste učitelje in učence iz 8 držav. Pretekli konec tedna zborovali člani Društva za upravljanje kabelske televizije Slovenska Bistrica in izglasovali nezaupnico nadzornemu odboru. Ta teden je potekalo območno srečanje otroških gledaliških skupin. Največje slovenjebistriško podjetje Impol obiskala poslanska skupina Slovenske demokratske stranke. Danica Sagadin Leskovar predstavila svojo drugo knjigo z naslovom Preizkušeni sladki užitki. Bistriški center za starejše Metulj obeležil Mednarodni dan žensk in materinski dan. Ljudska univerza Slovenska Bistrica odprla prostovoljski center za vse generacije. Policisti bodo do konca meseca poostreno nadzirali uporabo varnostnih pasov med vožnjo. V športu o 21. mednarodnem tekmovanju za zlati grb občine Slovenska Bistrica, ki že tradicionalno poteka v času občinskega praznika. Dodali pa smo še nekaj drugih dogodkov. V rubriki Lokalne novice smo strnili nekaj utrinkov o dogodkih, ki smo jih posneli v slovenjebistriški občini. Tudi v letošnjem letu bo v naši občini organizirana akcija čiščenja javnih površin pod skupnim naslovom Očistimo svoj kraj. V ta namen bodo krajevne skupnosti, šole in vrtci v sodelovanju z društvi, drugimi ustanovami in organizacijami očistili okolje na svojih območjih. Organizirano čiščenje okolja ima tudi veliko sporočilno moč in poziv k še večjemu ozaveščanju ljudi v smislu ohranjanja našega bivalnega in življenjskega prostora. Akcija bo potekala 28. in 29. marca. Prvi dan akcije bodo aktivne šole in vrtci, naslednji dan pa krajevne skupnosti, društva in drugi udeleženci. Akcija bo namenjena odstranitvi komunalnih odpadkov z divjih odlagališč, okolice šol, vrtcev, naselij, sprehajalnih poti, površin ob cestah, vodotokov in ostalih javnih površin. Za učinkovito, koordinirano in temeljito organizacijo ter izvedbo te naloge je župan dr. Ivan Žagar v četrtek 13. marca sklical tiskovno konferenco. Na konferenci je bila podana ocena poteka lanskoletne čistilne akcije. Istočasno so se predstavniki nosilcev akcije dogovorili o predhodnem ogledu črnih odlagališč, kontaktnih osebah v posameznih sredinah in o drugih podrobnostih njene izvedbe. Celotno akcijo bo koordinirala Komunala Slovenska Bistrica. Osnovna šola pohorskega odreda Slovenska Bistrica in podružnična šola Zgornja Ložnica sta konec preteklega tedna povabili na otvoritveno prireditev, na kateri so sprejeli učitelje in učence iz Belgije, Anglije, Italije, Španije, Grčije, Romunije in Litve. Zdravo, prihajam iz Slovenije, ime mi je Mojca, nasvidenje. Hello, I'm from England. My name is Cedric. Bye-bye. Bonjour, je viens de Belgique. Je suis Renate. Adieu.
gyereke. Aš esu iš Lietuvos. Mano vardas yra Katra. Viso gero. Esu ime Apu Elada, Mirlene Dimitris, Jasas. Merhaba, Birleşik Türkiye'liyim. Edi Meslemin, Elveda. Gre za slovenski projekt Evropski prijatelji, tradicionalne igrače in igre ter piknik z igračami. Projekt vodi v program Comenius, ki poteka v okviru Evropske unije z področja mednarodnega izobraževanja in sodelovanja šol ter drugih izobraževalnih inštitucij. Posebna skrb Comeniusa je namenjena spodbujanju učenja tujih jezikov, spoznavanju tujih kultur in razvoju mednarodne zavesti. Projekt je dobil ime po češkem pedagogu Komenskem. Izobraževalne inštitucije v Slovenski Bistrici so že več let uspešno vključene v projekt Comenius, mednarodno izmenjavo učencev, dijakov in učiteljev in so odlične gostiteljice, ki preko svojih programov seznanjajo tuje udeležence z značilnostjo občine ter njenimi naravnimi in kulturnimi posebnostmi. Na prireditvi v Slovenski Bistrici so se predstavili tako gosti kot gostiteljica z raznimi igrami in raznolikost jezikov ni bila nobena ovira za druženje. Podružnična šola na Zgornji Ložnici pa je predstavila naše ljudsko izročilo, povezano s pesmijo in plesom, v tradicionalnih ljudskih plesih, tudi v polki pa so se preizkušali mladi gosti. V petek, 14. marca, je v Domu krajanov Krajevne skupnosti Impol potekal zbor članov Društva za upravljanje kabelske televizije Slovenska Bistrica. Po ugotovljeni sklepčnosti, izvolitvi organov zbora in sprejemu poslovnika o delu zbora članov, je zbor nadaljeval z obravnavo točk po sprejetem dnevnem redu. Poročili o delu društva za obdobje februar 2013-februar 2014 in poročilo o finančnem poslovanju društva za leto 2013 je podal predsednik društva in upravnega odbora društva Gabriel Cintauer. Poročilo nadzornega odbora je podal predsednik nadzornega odbora Ludvik Ripolusk. Sledila je razprava o poročilih. V zvezi s finančnim poročilom je zbor zadolžil upravni odbor društva, da v dogovoru z vodstvom javnega zavoda pripravi predlog za poravnavo terjatev oziroma obveznosti zavoda do društva. Nadzorni odbor je pripravil tudi predloge sklepov, vključno s predlogom, da naj upravni odbor društva s sklepom ugotovi ničnost pogodbe o ustanovitvi zavoda oziroma da je ustanovitev javnega zavoda nezakonita. Sledila je razprava o poročilu nadzornega odbora. Predloga sklepov v zvezi s poravnavo terjatev zavoda do društva in pridobitvi cenitve tržne vrednosti osnovnih sredstev v lasti društva sta bila deloma sprejeta in sicer s priporočilom, da upravni odbor pripravi predlog in način poravnave obveznosti zavoda do društva. Predlog sklepa o domnevni nezakoniti ustanovitvi zavoda je bil zavrnjen. Predsednik društva Gabriel Cintauer in direktor zavoda Drago Čoš sta člana zbora seznanila s pravnim mnenjem, ki ga je izdelal Inštitut za lokalno samoupravo in javna naročila Lex Localis iz Maribora. Iz pravnega mnenja izhaja, da sta svet zavoda in takratna županja Irena Majcen s sklepom sveta zavoda v letu 2006 dejansko stanje uredila skladno s 3. členom zakona o zavodih. Na predlog člana društva in direktorja zavoda, Draga Čoža, je zbor glasoval tudi o zaupnici nadzornemu odboru zaradi suma prekoračitve pooblastil nadzorne funkcije oziroma nadzornega organa. Nadzornemu odboru je bila izglasovana nezaupnica. Nov nadzorni odbor bo zbor članov predvidoma izvolil na naslednji seji, ki bo sklicana v roku meseca dni. V nadaljevanju je zbor sprejel finančni načrt društva za leto 2014 in programske usmeritve za naslednje obdobje ter potrdil in sprejel statut društva. Informacijo o poslovanju javnega zavoda za leto 2013 je podal direktor zavoda. V okviru gledaliških dnevov je v Slovenski Bistrici potekalo že 17. območno srečanje otroških gledaliških skupin iz bistriške, poljčanske in makoljske občine.
Otroške gledališke skupine delujejo večinoma pri osnovnih šolah. Njihovi mentori pa neumorno vse leto pripravljajo svoje varovance na nastope, oboji pa na srečanjih žanjejo odlične uspehe. Letošnje gledališke uprizoritve so nastale večinoma na besedila znanih avtorjev. Nekaj pa je tudi avtorskih projektov, ki se soočajo z aktualnim časom. Prireditev so finančno podprle vse 3 občine, za organizacijo je skrbela območna izpostava Javnega sklada za kulturne dejavnosti. Strokovno oceno bo podal Miha Golob. Vse predstave, bilo jih je 10, pa je povezovala Jožica Ripnik. Poslanke in poslanci SDS so se v ponedeljek, 17. marca, mudili na delovnem obisku na osrednjem Štajerskem. V okviru obiska so obiskali tudi podjetje Impol, kjer so si ogledali proizvodne prostore in se z vodstvom podjetja pogovarjali o odprtih gospodarskih vprašanjih. Skupino poslancev SDS je vodil Jožef Jerovšek. Namen obiska poslanske skupine v srednje štajerski pokrajini je bilo seznaniti se z stanjem v tej pokrajini, regiji. Prečesali smo praktično celo področje, ker smo šli v 6 skupin in smo šli v neke strelce. Ta današnja močna skupina, ki je tukaj v Slovenski Bistrici, je tudi podpredsednica Državnega zbora, pa še ene poslanke zdaj ni več tukaj. Smo bili v Polipletu, domu starejših občanov in tukaj v Impolu. Mi smo imeli to srečo, da smo 2 dobri podjetji obiskali, vendar oboji jih poznajo gospodarstvo in smo se seznanili s temi vitalnimi problemi slovenskega gospodarstva, z kreditnim krčom in vse to, kar tare naše gospodarstvo, in s tem bomo bolje oboroženi za to, ko se bo ta zakonodaja sprejemala v Državnem zboru. In kakšne rešitve predlaga vaša poslanska skupina? Ja, mi se z današnjimi sogovorniki v veliki meri strinjamo, kaj je treba v tej državi narediti, da bo gospodarstvo zaživelo. To so pravzaprav na nek način zelo enostavne vzorci. Državo je treba poceniti, gospodarstvo je dodane vrednosti, je dati treba tisto pomen, ki je nujno potreben, in vse to mi tudi podpiramo. Mi vemo, da vzorci niso, pa rešitve niso enostavne, da ni ne vem kakega recepta, ampak ta država se mora obrniti v smer, ko bo, kot je bilo tu in bolj rečeno, industrija neka vredna, ker bo imela neko veljavo, ker so delovna mesta, ki ustvarjajo dodano vrednost, in to je vzorec in brez tega ne bo šlo. Kaj si obetate od današnjega obiska poslanske skupine SDS? Kakšna je bila korist? No, jaz moram reči, da je dobro, da včasih poslanske skupine pridejo, pogledajo malo na terenu, kaj se vse dogaja. Povedali smo jim tudi svoje težave, povedali smo jim svoje predloge in mislim, da se potem tudi v parlamentu lažje odločajo za določene stvari, ki pač drugače jim niso mogoče toliko, bi rekel, prezentne, kot pa so jim to, če vidijo na terenu, kaj se vse dogaja. Ta teden je Danica Sagadin Leskovar, sicer vodja bistriškega oddelka za okolje in prostor, predstavila svojo drugo knjigo z naslovom Preizkušeni sladki užitki. Poznamo pa jo tudi po prvi knjigi Ljudem prijazna javna uprava, pa tudi sicer po njeni prijaznosti.
Ker nas čas nenehno preganja, enako velja tudi za Sagadinovo, se je odločila, da bo zbrala nekaj enostavnih in preizkušenih receptov, ki jih je dobila od svojcev, prijateljev ter tu in tam tudi s potovanj. Recepti so bolj sladke narave, če pa jih boste preizkusili, boste z njimi zagotovo razveselili tiste, ki jih imate radi. Prireditev, tako kot predstavitve prve knjige, je vodila Ida Baš. Danica pa je obiskovalce presenetila s sladkimi dobrotami. Slovenjebistriški center za starejše Metulj je središče druženja, vrvenja in ustvarjalnosti. Ustvarjalne delavnice, ki se jih udeležuje vedno več udeležencev, se kar množijo, ne prezrejo pa tudi nobenega pomembnega praznika ali dogodka, ki ga ne bi obeležili. Tako so ta teden združili Mednarodni dan žensk in materinski dan in pripravili prijeten dogodek, ki bo vsem ostal v lepem spominu. Ljudska univerza Slovenska Bistrica je ta teden tudi uradno odprla prostovoljski center za vse generacije. To bo center za srečevanje, učenje, izmenjavo izkušenj, sodelovanje in prijetno druženje. Prostor bo namenjen za javno uporabo prebivalcem Slovenske Bistrice, kjer bodo lahko izvajali različne dejavnosti. Ljudska univerza pa bo usklajevala vsebine, hkrati pa nudila potreben prostor, opremo, računalnike in dostop do interneta. V teh časih, ko pravzaprav vsi pričakujejo, da bo nekaj dobili, smo se mi vprašali, kaj lahko damo. In to, kar lahko damo, kar lahko družbi prispevamo, je naše znanje, je naša energija, so v končni fazi naši prostori v centru mesta, ki bodo na razpolago za različne dejavnosti. Torej od ideje, da ponudimo prostor, kjer bi se lahko ljudje srečevali, učili, tudi neformalno družili, smo prišli do tega, da danes delamo prvi korak pri urejanju prostovoljskega centra. Pa vendarle, katere so tiste ideje, kaj vse bi se lahko dogajalo tukaj? Zagotovo bomo začeli z tistim, po čemer je največje povpraševanje v lokalnem okolju, to so računalniške delavnice z različnimi vsebinami, pa potem seveda ustvarjalne delavnice. Ideja je o menjalni trgovini brez denarja, ideja je o čajnicah, kjer bi lahko starejši prišli, klepetali, ponudili bomo dnevne časopise v branje. Skratka, to bi naj bil prostor, ki bi pravzaprav bil na razpolago za tako formalno, kot tudi za neformalno druženje. Vaša ustanova pa bo predvsem skrbela za koordinacijo teh dejavnosti. Tako je, mi bomo prevzeli svoj del odgovornosti, predstavljamo si, da v začetku morda z urnikom ne bo kakšnih večjih težav, ampak računamo, da že nekje v mesecu maju, ko tradicionalno načrtujemo veliko aktivnosti v okviru tedna vseživljenjskega učenja, bo pa že treba malček poskrbeti za to, da bo ključ na pravem mestu, da bo center na razpolago vsem. Hiša je odprta od 8. ure pa do 10. zvečer, to bo tudi tisti čas, ki bo na razpolago za izvedbo dejavnosti. In seveda absolutno dobrodošli vsi, da izpolnijo prijavni obrazec, ki ga bo moč najti na naših spletnih straneh, pa na naši Facebook strani, da napišejo, kaj želijo, kaj jih zanima, kaj potrebujejo. In še bolj veselih bomo tisti, ki lahko kaj ponudijo, torej kaj znajo in to znanje lahko delijo z drugimi.
Policisti slovenjebistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete so policisti obravnavali 7 kaznivih dejanj, od tega 4 tatvine in 3 druga kazniva dejanja. Slovenska Bistrica. Policisti so obravnavali kaznivo dejanje goljufije, saj je oškodovanec znancu posodil 11 000 evrov, ki mu jih pa ta ni vrnil. Obravnavali so še krajo registrske tablice, ročnega orodja in hrane. Škode je za 150 evrov. Obravnavali so tudi pretep, v katerem je storilec oškodovancu povzročil hude telesne poškodbe. Povzročitelj se bo moral zagovarjati pred sodnikom. Devina. Z nekega dvorišča je izginil varilni aparat s plinsko jeklenko. Lastnik je oškodovan za 400 evrov. Storilec je neznan. Poljčane. Prav tako neznani storilec je vlomil v garažo novogradnje in odpeljal 3 motorne žage. Lastnika pa oškodoval za 2000 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 11 prometnih nesreč. Podali 2 obdolžilna predloga, izdali 54 plačilnih nalogov in začasno odvzeli 4 vozniška dovoljenja. Zaradi kršitev javnega reda in miru so posredovali 6-krat. 3 osebam so zasegli manjše količine prepovedanih drog in obravnavali 3 požare. Do konca meseca pa bo še vedno trajala akcija, v kateri bodo policisti poostreno nadzirali uporabo varnostnih pasov v prometu, saj je njihova uporaba med vožnjo zelo pomemben dejavnik, ki vpliva na posledice prometnih nesreč. Z aktivnostmi pa bodo vplivali tudi na starše, da bodo otroci med vožnjo v avtomobilih zavarovani z ustreznimi zadrževalnimi sistemi. Boks klub iz Slovenske Bistrice je že 21. zapored izpeljal tekmovanje za zlati grb v okviru občinskega praznika. Ne bom našteval vseh dosedanjih nosilcev grba, teh je veliko in vsi, ki so se ovenčali s to laskavo lovoriko, bodo to priznanje imeli za velik dokaz, da so garali v plemeniti veščini boksu. Drugič je zlati grb na svoji športni poti domov odnesel reprezentant Slovenije, udeleženec Sredozemskih iger in svetovnega članskega prvenstva Aljaž Venko. V dvoboju kategorije do 75 kg je porazil boksarja iz Banja Luke Đorđeta Tomića in drugič prejel grb iz rok župana dr. Ivana Žagarja. Ja, vsekakor bil res tekmec, res bil zahteven, pač tudi reprezentant Bosne in Hercegovine, ki tudi zastopa svojo državo res na vseh večjih tekmovanjih v boksu. Mislim, da smo pokazali dobro borbo, res vse pohvalno nasprotniku, ampak jaz mislim, da je pokazal dober boks in tudi na koncu služeno zmagal. Mislim, da je bilo težje prvega osvojiti, ker vseeno je bil takrat grb 2 dni, sem mogel za to zmagati 2 tekme, sedaj 1, ampak za mene ima to oba isto težo in mi je oba isto omejita. Zdaj pač težko reči, ker bi rekel, da sem težje osvojil, ampak jaz sem obe vesel in pač oba isto cenim. Na ringu smo videli 8 dvobojev. Od tega je bil eden v ženski konkurenci do 52 kg, kjer je slovenska reprezentantka Mateja Rajterič porazila Dorijo Popovič iz Bosne in Hercegovine. V mladinskem dvoboju do 69 kg je domačin Alen Pauman izgubil z Guzino iz Bosne in Hercegovine, vendar je na koncu skupaj s tekmecem prejel priznanje za najboljši par večera. Lanski nosilec Tadej Mernik je za zmago do 64 kg prejel nagrado borca z najboljšo tehniko. Pomembno mednarodno zmago pa je zabeležil tudi Matica Mastur in to v kategoriji do 81 kg. Pred 300 gledalci je na 21. izvedbi Zlatega grba priznanje Boksarske zveze Slovenije za trenersko delo prejel Stanko Skela. Vsem nosilcem laskavih nagrad in priznanj čestitke tudi iz našega športnega uredništva. V soboto 22. marca se začenja 3. ligaški ples. V 3. državni nogometni ligi Vzhod bodo zaigrali ponovno Bistričani. Bistričani so v prvem delu prvenstva, torej jesenskem delu, 3-krat remizirali in 1-krat zmagali. Torej slaba popotnica točk za drugi del prvenstva. Vsekakor pa Bistričani optimistično odhajajo v drugi del prvenstva, kajti na trenerski klopi je po 13 letih ponovno Milko Đurovski. Milko Đurovski je fantje dobro pripravil za drugi del prvenstva, videli pa bomo, kaj bo pokazale same tekme in koliko točk in zmag bodo Bistričani odnesli
ponesli ali si priigrali v drugem delu prvenstva v tretji državni nogometni ligi Vzhod. Mi pa poglejmo, kaj je prvi strateg bistriškega nogometa Milko Đurovski povedal za našo televizijo. Več kot desetletje je minilo, ko si bil tukaj v Slovenski Bistrici, najprej kot igralec, potem tudi kot trener. Sedaj si se torej vrnil in si trener članske ekipe AHA Bistrice, ki igra v tretji državni ligi Vzhod. Če kar takole začnemo, kaj je pravzaprav botrovalo tebi, da si se odločil in se vrnil tukaj v Slovenski Bistrico, torej pomagati bistriškemu nogometu? Pa dobro, Bistrica je v principu moj klub, je tako. Znači, tu sam igrao i bio sam trener. Igrao sam pre, ne znam, 12-13 godina, ja mislim, ne mogu sad tačno se setim, ali pa dobro, tu imam prijatelje, tu, znači, na početku i kada je počela moja trenerska karijera, u principu sam počinio tu, je tako. To je, znači, pre 13-14 godina. A zašto sam došao? Pa kažem, prvo radi prijatelja, znači, i tada i sada su ljudi koji su radili u to vreme kad sam bio trener i sad su isto u upravi kluba. I normalno izazov, jer na kraju krajeva možda sad ne mogu uvek taka situacija da dolazimo da se nekako čupamo iz te treće lige i kao igrač i tad kao trener. Ali kažem, došao sam zbog prijatelja, ne mogu da kažem da sad obožavam Bistricu, ali volim to mesto. Tu smo dolazili veterani, igraju Zvezde, tu sam proveo mnogo lepih trenutaka i normalno je da hoću da pomognem. Milko, veliko igralcev torej je prišlo tudi novih, ki bojo v tej drugem delu prvenstva igrali za Bistričane. Kako si torej ti videl fante na treningu, kako so pripravljeni za nadaljevanje prvenstva, ki bo za Bistričane kar težavno, kajti vsaka točka bo štela potem za obstanek? Pa ne bi ni dolazio to da ja ne mislim da je to pravo. Ja mislim da i kad smo razgovarali u decembru, mi smo i tako i rekli, znači da mora da stanemo svi iza igrača i da mu ako može se neki igrači dovedu i situacija je takva da moramo da pobeđujemo. Ja se nadam da ćemo to i uraditi. Pa nema tu ništa teško, znači igram uvek 11-11, treba pobeđivati i to je to. Došli su dosta igrača, nažalost ne poznajem sadašnju treću ligu jer se mnogo timova se promenilo od onog vremena kad sam ja, nisu igrali neke ekipe, ali to uopšte nije važno. Važno je to da igrači, dobro, došli su novi igrači, ja sam novi, to znači da smo u principu novi svi, ali znamo zašto smo došli tu i svaki igrač koji je došao, on je znao da dolazi u Bistricu, da na tom i tom mestu ima 3-4 boda i da treba sve da povedemo. Znači, čim su došli, oni veruju to da možemo da ostanemo. Zato sam i ja došao na kraju krajeva, da pomognem, da šteta, na primjer, da Bistrica nema, mislim, kad pogledam uslove sadašnje i tadašnje, kad sam ja igrao, mislim da je šteta da nema, ne kažem ja prvoligaša, ali drugoligaša, a ne kamoli trećeligaša, a da ne govorimo o tome da ispadnu, na primjer, u tu Štajersku ligu. Kažem, novi igrači, ja sam i za to da nisam ja da neke maltretiram i to, ja hoću sa njima zajednički, znači podržavaju oni mene, ja njih da podržavam, da napravimo, jedino tako možemo i normalno uz ljudi i navijače koji bi trebali da nam pomognu da ostanemo u tu treću ligu. Če se ozreš na pripravljalne tekme, torej prijateljske tekme, so ti že bili neki pokazatelj pripravljenosti, kaj so pravzaprav pokazale? Čeprav so pripravljalne tekme tiste tekme, kot se nekako ekipa uigrava za prvenstvo. Pa dobro, ne znam da se sećate i pre, ovo smo isto tako, ja mislim, radili da intervju. Pripreme utakmice su, to je običan trening, je tako? Da se nešto naučimo i da to, znači to ne šteje 3 boda, nego šta ja znam. Pa dobro, te utakmice mi pokazuju da li poslušaju ono što ja kažem, znači neke stvari da se pridržavaju jer to je mnogo važno, da vidim kako se igrači ponašaju na utakmicama, kako gledaju na te utakmice, jer tražio sam ja od Branka i od uprave kluba da mi imamo dosta utakmica, baš iz tog razloga, da vidimo kako oni razmišljaju, jer mi danas, od subote, mi moramo sve utakmice da pobedimo. Znači, pripremamo se na tim prijateljskim utakmicama, disciplina i ostale stvari koje su nam vrlo važne. Znači, mi ne smemo da napravimo kiks. I zato sam tražio da imamo toliko utakmica. Da vidim kako se ponašaju na tim utakmicama koji su kao prijateljske, da vidim ja da li ima taj pobednički mentalitet. I mislim da mi je puno toga pokazalo i na kraju krajeva shvatio sam da imamo ekipu koja može sve da pobedi.
I u to sam ubeđen i ubeđen sam da ćemo da ostanemo u 3. ligi. Še tole bi te vprašal, dejal si že sam, da takrat, ko si bil nazadnje tukaj, takšnega objekta še ni bilo tribun, ni bilo umetne trave, ni bilo tistih pomožnih igrišč, ki so tukaj. In verjemi mi, če ti lahko kar povem, da gledalcev tudi ni bo veliko. Verjamemo pa mi sedaj, ki spremljamo za tale nogomet, fuzbal, po domače rečeno, pa da bo na tekme prišlo več gledalcev prav zaradi tebe kot trenerja v Bistričkem klubu. Pa dobro, ne, dobro, ja kad se vratim unazad, dobro, nije bilo to, te tribine, nije bilo umetne trave, trenirali smo na onom pomoćnom, znati sami kako je bilo. Dobro, skidali smo se tu, ali tad nije nama smetalo to. A što se tiče, pa ne, dosta njih govore kao u Bistrici nema. U ono vreme je bilo puno gledalaca. Mislim da treba rezultati. Rezultati privlače publiku i ja se nadam da ćemo mi, kad pobedimo sad u subotu, da ćemo na sljedećoj utakmici koju igramo kući biti malo više ljudi. I tako, znači jednostavno neće ljudi da dolaze ako nema dobre igre i pobede. Dobro, u ovom slučaju mi nismo u situaciji da tražimo da se dobro igra. Ali mi smo u situaciji da mora da pobeđujemo, ali ja sam i onako kao trener volim da se igra jer smatram da ja igram otvoreno, normalno, rizično i mislim da je dobro za publiku. Da dolaze i da gledaju jer tak, mislim, ono, mi moramo da kažem sa 3-4 špice, a to mislim da publika voli i vidjet ćete da oni posle možda 1, 2, 3 utakmice počeće da dolaze. So morda igralci prav po tistim vremenom, torej po tistom pravzaprav taktiko, vsaka tekma torej zmaga, bodo sposobni prenesti to na same tekme in potem na prvenstvo? Pa ne govorim ja mnogo o njima o tome da mi moramo da pobeđujemo. Vjerojatno kad su došli to na početku sam rekao, oni znaju u kojoj smo situaciji. Tako. Ali ja sa njima govorimo tako da mi mora da igramo i da, znači, nema pritisak neki. Dobro, nema pritisak, ali sam svestan toga da mi možemo da uradimo to. Mislim da igrače pripremamo na to da oni, pa dobro, i ako se neka utakmica kiksa, mislim, ima puno utakmica, nemamo dosta puno, ali kažem da ne, mislim da nije to pritisak i ja na sve načine pokušavam da im to objasnim da mi ne moramo, u stvari moramo. Sad, zato kažem, u subotu će da igraju oni koji sam ja video i koji karakter imaju, da li mogu da podnesu to, znači taj pritisak da mi kao moramo da dobijemo i da treba da dobijemo. I to je ono bilo važno što sam ja rekao da bi imali puno utakmica, da ja vidim kod igrača da neko želi da pobedi. To je najvažnije. Jer danas u fudbalu ako ne želiš da pobediš, ne možeš da pobediš. To je definitivno. Jer u fudbalu više nije kao u nekim možda sportovima koji su ono nadmoćni, šta ja znam, možda rukomet ili šta ja znam, odbojka i to, koji su oni predobri, oni slabiji ne mogu da dobiju. Ali u fudbalu je uvek da neki put i slabiji pobedi boljeg i tako. Zato kažem, znači mi moramo trezveno sa glavom da pobeđujemo te utakmice. I zato kažem, te utakmice su mi bile baš zbog toga da vidim ja ko je sposoban da to odradi. Inače ne bi ni dolazio tu, ako već tako govorimo. Ja, Milko, torej srečno že v soboto tukaj na prvi prvenstveni domači tekmi. Hvala. Zavod za šport Slovenska Bistrica in Športna zveza Slovenska Bistrica sta ob občinskem prazniku izvedla tradicionalni turnir v malem nogometu. V torek 18. marca se je v športni dvorani Bistrica pomerilo 6 ekip. Lanski naslov je ubranila ekipa vojašnice Vincenca Repnika Slovenska Bistrica. Drugi so bili direktorji, 3. mesto pa je osvojila policija. 4. mesto je pripadlo športnim delavcem, 5. mesto so zasedli novinarji, 6. pa ekipa občine. Za občino je igral tudi župan dr. Ivan Žagar, ki je na koncu najboljšim podelil pokale. Sicer pa so organizatorji na koncu podali še pobudo, da bi prihodnje leto na turnirju nastopili tudi ekipi gasilcev in študentov. Spoštovani, iztekla se je informativna oddaja, v kateri smo poročali o raznolikosti dogodkov preteklega in tega tedna na Bistriškem. Lepi in topli dnevi pa so tudi prava priložnost za urejanje in čiščenje okolja, pa tudi nevarnost, ki jo lahko povzročimo s kurjenjem v naravi. Zato previdnost ni nikoli odveč. Pa srečno do prihodnjega tedna, ko si boste lahko ponovno ogledali nekaj zanimivih dogodkov iz domačih logov.